Tale zadnja pošiljka snega je sicer nekoliko preprečila naravno pisanost prihajajoče velike noči, si jo bomo pa zato sami nekoliko obarvali. Naša ekipa je sicer obiskala gospod Frančiško, ki iz papirja ustvarja pisane šopke, te dni pa je bolj kot z njimi zaposlena z barvanjem jajc. V idilični 300-letja stari hiški v osrčju Slovenskih Goric živi gospa, ki ni nikoli dolgčas. Živahna gospa Frančiška ima namreč skozi vse leto polne roke dela. Če ne skrbi za pravličen vrt ali pripravlja domače dobrote, jo boste ujeli med izdelovanjem čudovitih papirnatih šopkov ter organizacijo številnih delavnic in razstav domačih obrti. Tik pred veliko nočjo pa je zaposlena predvsem z izdelovanjem pisank. Že kot otrok so me pisanke zelo fascinirale. Sva z mamo to vedno za praznike ustvarjale. Potem pa nekje, ko si ustvariš družino, začneš to razvijati pravzaprav, ne? Prej smo delali v glavnem s čebulo, potem tiste standardne barve, ki so bile rdeča, rumena, modra. Potem sem pa začela risati in to pred več kot 30 let. Zdaj že nekaj let delam te slovenske narodne motive, ker sem najprej probala z glino, z naravnimi materiali, vse mogoče, ampak zdele so se mi premalo zahtevne. Najraje delam pisanke odračke. To so te bele, ne? Pa tudi te rdeče, to so zdaj osnutki samo. Potem je noj. To, ko da otroci vidijo, kako jajco znese noj, pa odgosk. Tudi so že moje pisanke kar okrog precej po svetu, na Japonskem, v Kanadi. To so ljudje odnesli k svojim sorodnikom. In ko vidijo nageček pa srček, je to, bi rekla, se spomni na svojo domovino. Pisanka je lahko zelo, zelo privlačna. Tudi jo lahko poklonimo čez celo leto, ker je simbolika plodnosti, ljubezni. In vse tak, nekoč niso poklanjali šopkov fant punci ali pa so si to izkazovali z pisankami. Pisali so, na primer, če je bila rdeča, je bilo napisano pisanka rdeča, ljubezen goreča. Pisanka pa je tudi tradicionalna, saj izhaja že iz 14. stoletja, tako da so našli celo v teh grobnicah pisanke iz gline, ponazarja pa tudi kar zanimive stvari. Celo pravijo, da pisanka predstavlja zimo in poletje. Rumenjak je sonce, beljak je pa led. Tako da jaz to tudi rada ljudem pokažem. In pač moraš zbrati tehniko, ki mu je najlažja na začetku, ne moreš z najtežjim začeti, ker potem si razočaran, ne? Vedno se to nadgrajuje in potem na koncu čez leta nastane krasni izdelek. Thank you.